TV. Kids TV. Kdo ali kaj, kako in zakaj? Danes pet novih dejstev spoznaj v rubriki Petka. Dobar dan, otroci! Se boste novih stvari učili z mano. Če imate vprašanja, kar z njimi na plano. Kdo ali kaj, kako in zakaj? V rubriki Petka vsakič pet novih dejstev spoznaj. Sem razmišljala, potem sem raziskala. Za vse nas sem v knjigah odgovore poiskala. Prvo vprašanje. Kako dojenčki pridejo v mamin trebuh? Da bi dojenček prišel v mamin trebušček, se morata mami in oči imeti zelo, zelo rada. In ko se imata zelo, zelo rada, se očkova semenčica srečajo z maminim jajčecem. Potem nastane zarodek, ki raste v maminem trebuščku dobrih 9 mesecev in postane dojenček. Aha, vsi mi smo tako nastali, se razvijali, rasli in še kar rastemo. Drugo vprašanje. Kako nastane zobna gniloba? Vsakič, ko kaj pojemo, se na naše zobke prilepijo ostanki hrane. Ti pa vsebujejo mikroskopsko majhne delce, ki napadejo naše zobe, če si jih redno ne umivamo. Tem majhnim delcem rečemo bakterije in prav one nam v zobku naredijo luknico, ki pa zelo, zelo boli. In če zob boli, moramo obiskati zobozdravnika. Tretje vprašanje. Kako se prehladimo? Naše telo lahko v trenutku napadejo mikrobi, taki trobceni nevidni organizmi. Če se družimo oziroma igramo s tistimi, ki so prehlajeni, ti na nas prenašajo te mečkane organizme, ko se nas dotikajo z rokami, pa če kašljajo in kihajo vpričo nas. Že naslednji dan najbrž tudi mi začnemo smrkati, kihati in kašljati. Zato si moramo redno umivati roke in pokriti usta, takrat, ko kihamo oziroma kašljamo. Četrto vprašanje. Kako se razlikujejo fantje in deklice? Pa dejmo primerjati. Tako fantje kot deklice imajo glavo, oči, usta, nos, ušesa, vrat, lase, dve roki, dve nogi. Edino, po čemer se razlikujejo, je to, da nimajo enakih splovil. Deklice imajo med nogami majhno odprtino, ki rečemo nožnica. Fantje pa imajo lulčka, ki mu pravimo penis. In veste kaj? Prav zaradi te razlike lahko nekoč, ko odrastejo, dobijo dojenčke. Peto vprašanje. Kako postaneš veterinar oziroma veterinarka? Ko zaključite osnovno šolo, vas čaka še srednja šola. Če uspešno opravite maturo in si želite postati veterinari, se vpišete na veterinarsko fakulteto, kjer se naučite zelo veliko o živalih in tudi o tem, kako jih zdravimo. Zelo pomembna je predanost in ljubezen do živali, če želite postati dober, uspešen veterinar oziroma veterinarka. Ko to nekoč postanete, se lahko zaposlite na kliniki za male živali ali pa delate na podeželju, obiskujete kmetije in zdravite tudi večje živali. No, da vas slišim, kdo vse bo skrbel za živalice, ko odraste? Na koncu še nalogo ti dam. Za pomoč prosi starše ali pa jo opravi sam. V škatlici sreče se jih skriva veliko. Ena za vsako petka rubriko. Dobro prisluhni, današnja naloga je sledeča. Danes namesto sladkari pojej eno sadje in zelenjavo več. Veliko novega smo se naučili, vsaj eno dobro stvar v dnevu naredili. Zdaj pa je čas, da se poslovimo. Ampak nič ne skrbite, kmalu odgovore še na druga vprašanja dobite. Ena petka za vse in se kmalu spet gledamo na Timi Q.
Kids TV. Objem, polubček in papa do prihodnič!